Sričko Kosovin, ekstaza smrti. Vse je ekstaza, ekstaza smrti. Zlati stolpovi zapadne Evrope, kupole bele. Vse je ekstaza, vse tone v žgočem, rdečem morju. Sonce zahaja in v njem se opaja tisočkrat mrtvi evropski človek. Vse je ekstaza, ekstaza smrti. Lepa, o, lepa bo smrt Evrope, kakor razkošna kraljica v zlatu legla bo v krsto temnih stoletij, kot bi zaprla stara kraljica zlate oči. Vse je ekstaza, ekstaza smrti. Ah, iz oblaka večernega, zadnjega sla, ki oznanja Evropi še luč, lije kri v moje trudno srce. Joj, in vode ni več v Evropi. In mi ljudje pijemo kri, kri iz večernih sladkih oblakov. Vse je ekstaza, ekstaza smrti. Komaj rojen, že goriš v ognju večera, vsa morja so rdeča, vsa morja polna krvi, vsa jezera. In vode ni. Vode ni, da bi opral svojo krivdo, da bi opral svoje srce ta človek. Vode ni, da bi pogasil z njo žejo po tihi, zeleni, jutranji prirodi. In vse je večer in jutra ne bo, dokler ne umremo, ki nosimo krivdo umiranja, dokler ne umremo poslednji. Joj. V to pokrajino, še v to zeleno, rosno zeleno pokrajino, še v to sonce večerno boš zasijalo s pekočimi žarki. Še v to morje preplavlja zelene poljane, morje večerne žgoče krvi in rešitve ni in ni. Dokler ne padava jaz in ti, dokler ne pademo jaz in vsi, dokler ne umremo pod težo krvi. Zlatimi žarki sijalo bo sonce na nas, evropske mrliče.